ko so nagovarjali ljudi za kandidaturo, zaželena strankarska pripadnost sicer ni bila v ospredju, pač pa vrline, kot so strokovnost, poštenost, aktivnost v državljanskem smislu in poznavanje težav v lokalnem okolju. Ob splošnih programskih usmeritvah imajo začrtane tudi konkretne projekte po krajevnih skupnostih. Tako da glavni podarki so predvsem na strateškem, na načrtovanju, na strateškem delu, na odgovornem delu, na vestnem delu, na spodbudi seveda spodbujanju gospodarstva, na odgovorni javnofinančni politiki, predvsem na krepitvi prometnih povezav, za katere smo v Sevnici žal prikrajšani. Gre predvsem za tretjo razvojno os, je dodal Petančič.